Tako, ko smo že pri gradivih, ki ste jih prejeli, ki jih je omenila Eva, bi jaz omenila še gradiva projekta EPO. To je en tak svinčnik, mislim, da že ošiljem. Na drugem koncu pa ima nekaj misterioznega. To so semena, piše, katera semena so, nikaj ne odpirajte še kdaj, namreč potem, ko pridete domov in če imate kakšen vrtiček ali posodico, vtahnite to v zemljo, pa da vidimo, kaj še iz teh semen nastane, poleg semen, ki jih nasejamo vsak dan po svojim delom. Tako, zdaj vam prehajamo na čist formalni del današnjega kolokvija, in vabim dr. Darijo Hicega iz Ministrstva za okolje in prostor, da nas opozori na trajnostno prilagajanje na sprejeme. Najlepša hvala in to lep pozdrav v mojem imenu, pa v imenu kolegov na ministrstvu, ki se v zadnjem času zelo veliko ukvarjamo z izzivi, globalnimi in lokalnimi, in seveda z vprašanji, kako se odzvati na te izzive, pri čemer vemo, da se na določene izzive moramo že prilagajati. To se pravi, recimo, prilagajanje na podnebne spremembe, ki so tukaj in zdaj in jih ne moramo več prevrniti, da jih ne bi bilo. In ko mi predstavljamo te izzive, veliko krat začnemo s zelo povednimi fotografijami teh ekstremnih dogodkov, nesreč, ampak to bolj mogoče sodi v kakšno večerno predavanje. Zato bom kar začela s sistemskim pristopom in bom predstavila, kaj delamo na področju okolja v Evropi in kako se ukvarjamo z globalnimi megatrendi, spremembami na svetovni ravni. Vprašanje, kaj storiti, seveda. Tukaj imamo agendo za trajnostni razvoj do leta 2030, imamo nov razvojni model, imamo ekosistemski okvir, imamo zeleno gospodarstvo. Za vas bo verjetno zelo zanimivo, da zveste nekaj o novejših dokumentih vzgoje in izobraževanja za trajnostni razvoj, ki podpirajo uresničevanje agende 2030. In pa posebej bi želela poudariti, da kompleksnost izzivov, s katerimi se soočamo, zahteva integralen, to pomeni celosten, povezovalen, tudi sodelovalen pristop. Zdaj pa k tem spoznanjem, kaj se dogaja z okoljem v Evropi. Tukaj so navedeni ključni cilji, trije so, eden je še na naslednji prosojnici, potem so pa podcilji. Kaj si je Evropa zadala leta 2014 v 7. okoljskem akcijskem programu, da želimo doseči do leta 2020. In najprej imamo v prvem stolpcu imamo trende, kaj se je ugotovilo, kakšne so bile v zadnjih 5 do 10 letih. V drugem stolpcu napovedi, kaj pričakujemo, da se bo zgodilo na podlagi tega, kar vemo danes. Rdeče pomeni, da prevladuje slabšanje stanja, rumeno je mešana slika, zeleno prevladuje izboljšanje stanja. In kot vidimo, smo na področju okolja, z ukrepi, ki jih izvajamo, v zadnjih 5 do 10 letih dosegli kar nekaj pozitivnih premikov v naših državah. Medtem, ko so napovedi manj ugodne. Podobno, lahko si pogledate posamezne cilje, znani so tudi iz delovanja recimo našega ministrstva in drugih ministrstv, posebej ta prehod v zeleno gospodarstvo, ali pa recimo tudi te vplivi na zdravje, se pravi zmanjšati tveganja, okoljska tveganja za zdravje, tudi podobna slika, se pravi, da Evropska unija je dosegla pomembne napredke na področju okolja, hkrati pa so dolgoročne napovedi manj ugodne. In seveda se upravičeno vprašamo, kako to. Če imamo seveda dokaj uspešno politiko okoljsko
izboljšujemo okolje, zakaj so ti prognoze za prihodnost označene. No, v okviru zlasti, v okviru Evropske okoljske agencije, ima sedež v Kopenhagnu, so se s tem vprašanjem seveda že vrsto let poglobljeno ukvarjali, sodelovali z državami članicami in so svoje ugotovitve predstavili v poročilo o stanju okolja iz leta 2015, SOER, povzeli smo jih tudi v našem poročilu, ki je šlo letos, se pravi okoljsko poročilo za Slovenijo in eden od odgovorov, zakaj so napovedi manj ugodne, je ta, da se dogajajo velike spremembe v drugih delih sveta, na katere mi ne moramo vplivati, ali pa lahko zelo malo vplivamo. In to so te globalni megatrendi. Gre za spremembe, ki pojave, ki nastajajo počasi. Ko se jih enkrat zavemo, ugotovimo, da imamo izjemno, da imajo ti pojavi izjemno velike posledice na celo vrsto področji aktivnosti in seveda njihovi učinki traja več desetletij. Tukaj so megatrendi, ki so povezani z prebivalstvom, ponekod se stara krči, drugod se povečuje zelo hitro, urbanizacija, potem bolezni, nevarnost pandemij, pospešene tehnološke, vse mi sledite, ne? Pospešene tehnološke spremembe, četrti megatrend, vprašanje seveda gospodarske rasti, ki je zelo, zelo kritično vprašanje. No, kar se tiče tehnoloških sprememb, lahko ugotovimo, da seveda nove tehnologije bodo prispevale k zmanjševanju okoljskih vremen, onesnaževanju okolja in tako naprej, ampak po drugi strani pa predstavljajo tudi velika tveganja, recimo nanotehnologija, biotehnologija in druge. Svet je čedalje bolj večpolaren, o tem bom nekaj besed kasneje. Tekmovanje za vire je okrepljeno zaradi seveda povečevanja prebivalstva, povečevanja tega deleža srednjega razreda. Vse večji so pritiski na ekosisteme, vse hujše posledice podnebnih sprememb, tudi onesnaženost okolja se povečuje in potrebna je večja raznovrstnost pristopov k upravljanju, ki pa spet predstavlja svoje izzive. No, samo nekaj teh megatrendov bom poskušala osvetliti, drugače obstajajo poročila, pri nas pomeni Pedagog Unija po svet. O teh vprašanjih ima reprezentacijo, seveda pa je veliko tega gradiva v angleščini. Jaz sem nekaj teh prosojnic posebej prevedla danes za današnje predavanje. No, to razhajanje v svetovnih prebivalstvenih trendih. Mi vemo, da se je od 60-ih let prejšnjega stoletja prebivalstvo podvojilo, zdaj imamo 7 milijard, do leta 2050 se pričakuje več kot 9 milijard. Pričimo se prebivalstvo razvitih držav pravzaprav stara in pa nekaj celo upada. Tudi Slovenija je tukaj zelo, zelo izpostavljena, obložena. Nasprotno pa se prebivalstvo najmanj razvitih držav hitro povečuje, torej posebej Afrika in Azija. Pričemer se vanke, ki povečuje zelo delež revnega prebivalstva in ta neenakomeren razvoj bo gonilna sila na razširjajoče revščine. V Evropi, pa seveda tudi drugod po svetu, se bodo povečale migracije. To se pravi, lahko pričakujemo še več pritiska na Evropo z migracijami. No, to razhajanje v svetovnih prebivalstvenih trendih se kaže, kot sem rekla, v staranju in premiku v bogatstvo človeškega kapitala, to je mišljeno izobraženost, recimo, prebivalstva. In če pogledamo Afriko, kot sem rekla, zelo veliko mladih, leta 2010, dobra polovica je bilo mlajših od 20 let. Medtem ko, seveda pri nas, v Evropi,
To je zmer, ta delež bistveno manjši. Leta 2050 se pričakuje, da bo 27% že starejših od 65 let, to je ta desna polovica. Če pogledamo pa strukturo posameznih skupin in po izobrazbi, lahko ugotovimo pa število prebivalcev, lahko ugotovimo, da recimo v Aziji se izredno hitro povečuje število bolj izobraženih in s tem tudi srednji sloj, ki želi imeti seveda isti standard, kot ga imamo mi v Evropi, ta srednji sloj strašno hitro narašča. In to pomeni izjemne pritiske na naravne vire, na okolje. In to so zelo zanesljivi trendi, demografske projekcije so zelo zanesljive. Povečuje se delež prebivalstva v mestu, zmanjšuje delež, zvedaj vse skupaj narašča, prebivalstva na podeželju. Tukaj je še enkrat Azija, ki ima, za katero se pričakuje, da bo leta 2030 že recimo tako narastlo število prebivalcev v srednjem razredu. To se pravi, da se vsa ta urbanizacija seveda lahko povečuje onesnaževanje, hkrati pa pomeni tudi priložnost za inovativno reševanje okoljskih težav, kot so recimo trajnostna mesta, pametna mesta in tako naprej. Še to spoznanje, vprašanje nadaljne gospodarske rasti in pa čudarje več polarni svet. Vidimo, da je tukaj Kitajska, tako naraščanje delež v svetovnem BDP-ju, Indija, medtem ko EU ZDA ostaja približno enak in še enkrat rast srednjega potrošniškega razreda v Aziji. Zdaj, vse hujše posledice podnebnih sprememb bi na kratko, potem pa lahko kasneje več tudi kaj o tem rečemo. Vemo, da je segrevanje podnebnega sistema nedvomno dejstvo. Mnoge od sprememb, ki jih opažamo od 50-ih let preteklega stoletja, so brez primere v zadnjih 10 letih ali celo tisočletjih. Nadaljuje se in pričakovati je, da bodo še hujše kot vsedaj prizadele ekosisteme, naravne ekosisteme in človeško družbo. Med drugim bodo vplivali na zanesljivost oskrbe s hrano, pogostost suš in ekstremnost vremenskih pojavov. To se pravi, da so tukaj in zdaj, moramo se jih prilagajati, da pa moramo poskušati tudi zniževanje emisije, ampak smo že tako povečali koncentracijo toplogrednih plinov, da se bodo nadaljevale še desetletja, tudi če prenehamo s temi izpusti. Podala bi še to, kar je pomembno, ko se soočamo, prilagajamo spremembe, da so te spremembe med seboj povezane. Prebivalstvo, urbanizacija, tehnološke spremembe so seveda odvisne od podnebnih sprememb in pa vplivajo na podnebne spremembe. Gre za povratne mehanizme in tako so ti pravzaprav procesi še bolj zapleteni, pridodajajo k zapletenosti in seveda je zahtevnejše za razumevanje. Samo vsega bi pa seznanila s tem, da obstajajo take analize, ki jih še nismo prevedli, za vseh 11 teh GMT-jev, globalnih megatrendov, prikazujejo povezavo enega megatrenda z drugimi in seveda tudi, kaj so gonile gomilne sile, kakšni so trendi in kakšne so te možne implikacije vplivi. Tole je recimo slika za Evropo. Zdaj govorim o tem, kaj je recimo nastalo pod vodstvom Evropske okoljske agencije, to se pravi posebej za Evropo, Evropsko unijo in širše. Tukaj vidite za različne
regije, makroregije v Evropi, kakšni so pričakovani vplivi podnebnih sprememb. Če poiščete Slovenijo, vidite, da imamo mi pravzaprav tri te tipe podnebja. Tako da tisto, kar velja za primorsko, ne velja za gorski svet ali celinski. In to spet treba upoštevati, ko razmišljamo, načrtujemo prilagajanje, odzivanje na te spremembe. Mogoče večina je rek v srednji in vzhodni Evropi in tukaj imamo pogostejši pojav ekstremnih temperatur, manj poletnih padavin, več poplavljanja rek v zimi, višja temperatura vode, večje nihanje v pridelku kulturnih rastlin, povečana nevarnost gozdnih požarov, manjša stabilnost gozdov. Vam je tukaj znano? No, načelno, to je splošno za Evropo. Neke analize so prenanjene tudi za Slovenijo in sicer, koliko so posamezne regije, posamezne te statistične regije izpostavljanje vplivov, to prilagoditvena sposobnost in tukaj znanje, izobrazba igra izjemno pomembno vlogo in koliko so potem ranljive, koliko jih bodo v končni fazi prizadeli podnebne spremembe. Vidimo, da recimo osrednja slovenska regija je zelo izpostavljena tem vplivom podnebnih sprememb, ima pa dobro najboljšo prilagoditveno sposobnost, razvitost, investicije, izobrazbe in tako naprej. In zato je recimo manj ranljiva, recimo da je manj ranljiva kot recimo severovzhodna Slovenija. Potem, če povzamemo to analizo globalnih megatrendov, so pomembna spoznanja, da se bodo povečevale potrebe po hrani, se pravi 70% več mesa bo potrebno, do leta 2050. Veliko vprašanje dostopnosti pitne vode, povečujejo se potrebe po energiji in pa po naravnih virih, surovinah in tako naprej, in seveda ekosistemske izgube, izgube živalskih, rastlinskih vrst in druge, bodo se spet povečale. Tako da je recimo svetovni ekonomski forum WEF v poročilu o globalnih tveganjih leta 2016 zapisal prvič zaznal več kot polovico tvegan okoljskega izvora. Tukaj pač gre za ta tveganja, ki jih poznamo, zato nisem prevedla, ampak tisto, kar je zeleno, recimo, je okoljsko in vidimo, da je več kot polovica teh tveganj že okoljski. Zbrav se upravičeno ukvarjamo z okoljskim izzivi, ko razmišljamo o prilagajanju na spremembe. No, zdaj smo govorili o globalnih megatrendih. Ko smo iskali odgovore, zakaj so napovedi za Evropo manj ugodne, hkrati pa ste tudi lahko razbrali, da seveda k tem problemom s izzivom prihodnosti prispeva tudi povratno delovanje različnih megatrendov, različnih podnebnih sil in pa tudi medsebojna odvisnost, kar delamo na okolju, v družbi in v gospodarskih sistemih. In ko se vprašamo, kaj lahko naredimo pri teh izzivih, je ključni odgovor sprememba gospodarskega modela. In sicer prehod v zeleno, nizkoogljično krožno gospodarstvo, ki za sabo potegne tudi spremembo potrošniških vzorcev. Se pravi, ta netrajnosten gospodarski model s povečevanjem tega srednjega razreda, ki je velik potrošnik, in seveda povečevanje prebivalstva, to so ključni razlogi za vse te izzive, s katerimi se že dan srečujemo in se bomo še v večji meri srečevali v prihodnosti in seveda tudi na okoljskem področju vemo, da ne moramo recimo stanje okolja prikazovati neodvisno od teh vplivov.
Vsi vemo, da v zadnjih letih potekajo številne aktivnosti v zvezi z agendo za trajnostni razvoj do leta 2030, ki je bila sprejeta septembra 2015, pred dobrima dvema letoma. Sprejelo jo je 193 držav, mislim, da ZDA še niso odstopile od nje, velja pa od januarja 2016. Ta agenda vključuje 17 ciljev, ki so tukaj na kratko pokazani, in kar 169 podciljev, ki so sicer povezani in neločljivi, ampak ko se jih lotevamo reševati, je izjemno zahtevno vzpostaviti in ohranjati to povezanost in pa tudi ravnotežje med temi tremi gospodarsko-socialnimi okoljsko razsežnosti, pri čemer ugotavljamo, da okolje ponavadi postane žrtev gospodarskih ciljev. SDG, kot jim tudi v slovenščini pravimo, so univerzalni, ob upoštevanju nacionalnih okoliščin naj bi jih uresničevale vse države, ne glede na razvitost. Vi verjetno najbolj poznate ta četrti SDG, kakovostno izobraževanje, ker je tudi eno cilj vzgoje in izobraževanje za trajnostni razvoj. Ampak pomembni so seveda za vas tudi vsi ostali. Bomo pogledali, zakaj. No, če povzamemo ključni izziv 21. stoletja v povezavi z gospodarskim modelom, to sliko, ta graf predstavlja Evropska okoljska agencija, pa tudi dr. Janez Potočnik, naš bivši komisar za okolje, danes vodi panel Združenih narodov za učinkovito rabo virov. Tukaj imamo na eni osi imamo ogljični odtis, to se pravi, koliko hektarov na osebo na leto porabi posamezna država za vzdrževanje svojega delovanja, svoje družbe, razvitosti in tako naprej. Na spodnji osi imamo pa indeks človekovega razvoja, ki vključuje BDP, izobrazbo, pričakovano življenjsko starost predvsem. In z rdečimi krogci so označene države Evropske unije, med katerimi sem označili tudi Slovenijo. Vidimo, da imamo kar visok okoljski odtis in sodimo med bolj razvite države, predvsem bolj zaradi izobrazbe in pričakovane življenjske starosti. No, problem je v tem, da znotraj okoljskih meja je tale kvadrant, spodaj, v katerem ni nobene države. Se pravi, netrajnostni razvojni model vključuje izkoriščanje naravnih virov, onesnaževanje okolja, za to, da se bomo razvijali in potem naj bi in dobro živimo. Znotraj okoljskih meja naj bi pa potem se spravili, ko bomo dosegli ta visok standard, ampak vidimo, da tudi deluje in da nobena država ni šla po tej poti. Zato opozarjajo vodilni okoljevarstveniki in tudi že gospodarstveniki, da moramo vsi zmanjševati okoljski odtis, če hočemo kot družba, kot človeštvo preživeti. No, se pravi, da moramo spraviti svoj okoljski odtis v okvir svetovne geološke zmogljivosti, zmogljivosti ekosistemov. Slovenija je tukaj tudi zelo kritična dežela. Mogoče ste zasledili avgusta, ko so opozarjali, da je dan okoljskega dolga dosegla svetovna skupnost že 2. avgusta. To se pravi kritično mejo, do katere porabljamo vire, ki nam pripadajo. Ker vse ostalo porabljamo vire, ki pripadajo prihodnim generacijam. Se pravi, da se tudi ne morejo
zemlja obnavlja, to ekosistemi se na morju. Slovenija to mejo doseže 13. maja. To se pravi, izjemno, izjemno obremenjujemo ekosisteme. Seveda nas je malo, če se ne pozna toliko, ampak mi smo zdaj zaenkrat zapisali nacionalni program varstva okolja do leta 2060, to je osnutek, ki ga pripravljamo in bo verjetno nekaj dni v javni razpravi, da je trajnostna razvojna pot Slovenije lahko le zelo intenzivno, kot smo videli prej, pospešeno zniževanje okoljskega odtisa ob mogoče zmernem povečevanju energije, na mojem pa to glavni cilj samo, oziroma njenem ohranjanju. Za takšno razvojno pot pa je, glede na Evropsko agencijo za okolje, in seveda se s tem zamislinjamo, nujna nova paradigma, ekosistemski pristop, kar pomeni, da moramo seveda si prizadevati, da bomo živeli dobro, ampak znotraj okoljskih omejitev in moramo gledati naše ključne sisteme, ki nam dajo energijo, hrano, nam omogočijo mobilnost, nam zagotavljajo prebivališča, moramo gledati kot sisteme, ki delujejo znotraj ekosistema, naravnega ekosistema, oziroma naravnih ekosistemov in obstajajo meje in ne moramo prekoračiti, ker že doživljamo posledice, da smo šli preko teh meja. To sistemi, ekosistemi nam zagotavljajo storitve, vire, zato, da se mi lahko razvijamo, živimo, delujemo, ampak hkrati pa mi vplivamo na okolje z odpadki, emisijami in pravzaprav to zavedanje, koliko smo odvisni od storitev ekosistemov, je izjemno pomembno, ko iščemo rešitve za prihodnje. Tukaj je samo ilustracija, da so cilji in megatrendi med seboj povezani. Mogoče je za vas bolj pomembno, da gremo na dokumente vzgoje in izobraževanja za trajnostni razvoj, ki podpirajo agendo 2030. Verjetno ste slišali o UNESCO-vem desetletju za trajnostni razvoj 2005-2014 v okviru Evropske unije je bila bolj pomembna UNECE strategija za trajnostni razvoj iz leta 2005, ki je doživela nekak prevedbo v smernice za trajnostni razvoj, ki je izdalo ministrstvo, naše ministrstvo za izobraževanje leta 2007. Ampak od takrat so pa na globalni ravni bili sprejeti seveda novi dokumenti, nadgradna tistega desetletja VITRANS in tu je globalni akcijski program vzgoje in izobraževanje za trajnostni razvoj, ki ima tudi svoj roadmap, kaže pot za implementacijo, to je UNESCO razglasil že leta 2014. Potem imamo UNECE, tudi nadgrajuje svojo strategijo VITR lani na ministrski konferenci v Batumiju. In pa za vas bi bil lahko zelo uporaben vodnik učni cilji vzgoje in izobraževanja za cilje trajnostnega razvoja, ki za vseh teh 17 ciljev razčlenjuje učne cilje, teme, tudi ta metodično-didaktični pristop, to se pravi implementacijo in z zelo konkretnimi primeri, nažalost Slovenije ni, ker Slovenija ni zelo aktivna v UNESCO, kar se tiče področja vzgoje in izobraževanja, oziroma mislim, da smo ni aktivna. No, tukaj sem pa pogledala za vas te 5 prioritetnih področij delovanja iz UNESCO-vega akcijskega programa in kaže pota. In sicer, ker sem bila zaprošena, da govorim o neformalnem izobraževanju, sem izpostavila izobraževalce in lokalne skupnosti. Recimo, študijski krožki lahko zelo veliko prispevajo k lokalne skupnosti. Potem kritično sistemsko mišljenje, opolnomočenje, pa to, da seveda vzgoje in izobraževanje za trajnostni razvoj za vse, ki se učijo, ampak hkrati, ki so v tem sistemu izobraževanja, hkrati pa okrepiti izobraževanje učenja vseh agendah, ki podpirajo trajnostni razvoj in opolnomočiti učeče se katerekoli starosti,
da transformirajo sebe in družbo, in sicer za zeleno gospodarstvo, tudi s trajnostnimi življenjskimi stili in pa opolnomočiti ljudi, da so globalni državljani, se pravi, aktivno delujejo. Tole je povzetek, si ga boste lahko prebrali, oziroma razmislek, ki ga je naredilo naše ministrstvo, katere so tiste ključne teme, ki so za vas relevantne, tudi za vas, ne, za izobraževanje, no, se pravi, da se vključuje na novo krožno gospodarstvo, ekosistemske pristope in tako naprej. Potem imamo to opozorilo mogoče, da je slika, ki sem jo pokazala na začetku globalnih tega megatrendov, lahko nekoliko zavajajoča, ker te povezave niso linearne. Tukaj je ogromno medsebojnih povezav, tole je slika iz Nemčije samo za ta drugi globalni megatrend, kako to vpliva. Se pravi, da je tale prikaz globalnih izzivov, ki nas navdaja zmedo, veliko bolj relevanten za to, kar danes doživljamo. Se pravi, ta medsebojna prepletenost se ojačujejo in te kognitivne scheme, strukture, s katerimi razpolagamo, ne delujejo. Zato je pomembno, da razmišljamo, kako bomo tudi na drugačen način razumeli tisto, kar se dogaja. In tukaj velja nič ni tako praktično kot dobra teorija, kot je rekel mogoče oče socialne psihologije in organizacijskih ved kot Levi. In če imamo praktično teorijo, lahko samo opozorim, da smo jo poskušali, to je pa deloma izven ministrstva, deloma v okviru ministrstva, predstaviti praktično za Slovenijo, v knjigi Integral Green Slovenija, se pravi, da smo aplicirali nek model, ki velja neko novo paradigmo, ki velja recimo na svetovni ravni in govori o tem, da moramo izhajati iz vrednot, da nas morajo voditi vrednote, se pravi, ne postavljamo tudi v gospodarski model več kot dobiček, ki je gonilo našega delovanja, ampak mora biti vrednote, pa recimo družbena odgovornost, trajnostnost. Moramo povezovati model naravo skupnost, kulturo, ozaveščenost, znanost, tehnologijo, ekonomijo, policy in podjetja in v bistvu uravnoteževati vse te pristope od humanističnega, celostnega, racionalnega, ki je značilen za nas in pragmatičnega. To je še malo bolj razdelan ta model. Če vas bo zanimalo, lahko posredujem tudi vire, ki se najde opis modela. To je model za Slovenijo, kjer vidimo, da so zelo znani primeri od recimo znanih občin, Solčavsko podjetje M-Sora Domer, Pipistrel, ki v bistvu predstavljajo te različne pristope in to zeleno gospodarstvo, ki gre za konvencionalno bolj lastniško strukturo in upravljanje, mora tudi graditi na vseh teh pristopih, ki upoštevajo kulturo, skupnost, mora graditi na moralnem jedru, recimo družbeno odgovorno podjetje, kot smo predstavili Pipistrel v knjigi. Naj povem, tudi pokažemo, kako naj bi se povezovalo različne politike, ki jih ima Evropska unija. Se pravi, mi imamo ogromno teh politik, ukrepov, programov, finančnih spodbud za trajnostni razvoj, vendar so premalo med sabo povezani. To je kratka predstavitev avtorjev knjige, tudi doktor Nevenka Bogataj je prispevala dvema poglavjama. Imamo priporočila, no to je pa moj zaključni povdarek, da se pokaže, seveda, ko razmišljamo na bolj globalni ravni, pa tudi lokalno, če želimo vzpostaviti trajnostne modele, moramo, kot rečeno, povezovati različna področja in od naravnih skupnosti do podjetništva, gospodarstva, ampak moramo hkrati preseči tisto osredotočenost,
na samo podjetništvo, dobiček, tehnologije, sisteme, znanost, znanje in tako naprej. To je pomembno, ampak treba je spraviti iz te sence tudi tista področja, ki nam pomagajo, da se bomo lahko bolj ozaveščeno in odgovorno odzivati, prilagajati podnebnim spremembam. In tukaj mislim, da je vloga študijskih krožkov, pa tudi drugega neformalnega izobraževanja in formalnega izobraževanja odraslih izjemno pomembna. Se pravi, predstavljate tudi veliko upanje za naše okolje. Hvala lepa. Širok pogled. Vedno znova nas pravzaprav opominjate na te megatrende, megarazmere, v katerih živimo in delujemo, ampak hkrati opozarjate tudi na to, da smo kot posamezniki odgovorna bitja in da lahko, da imamo vse potencijale, da kaj spremenimo. In bomo. Hvala lepa. Morda v tej priložnosti upravičim in povem, da so z dobrimi željami tudi drugi predstavniki Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport, pa tudi Ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti, magistra Katja Dovžak in Dejana Čot. Žal, nista mogli priti, sta pa zmislili nami in resnično želita, da kaj dobrega pogruntamo in potem pomagamo oblikovati politiko. In bomo. Tako, zdaj vabim k besedi Andreja Sotoška, da nam pove, kaj lahko izobraževanje odraslih prispeva pri odzivanju na družbene spremembe. Izvolite. Ja. Ja, lep pozdrav še enkrat v mojem imenu in pa sveja na začetku ena velika zahvala kolegici Darji Piciga. Zakaj? Ker nam je dala, ne samo meni, eno dobro podlago istočnico v globalnem premisleku. Jaz bom pa skušal nekako, boste videli kar nekaj skupnih točk bova imela, ampak bom skušal nekako vas prepričati v to, da na te izzive lahko govorimo z znanjem, se pravi izobraževanjem, tako formalnim, neformalnim, kot vidom znanja, se pravi informiranja, informacij in pa seveda spretnosti, da nekako premaknemo to vos v smer teh megatrendov in pa seveda, da prispevamo tudi sami nek kamenček v tem razvoju in jaz mislim, da bo imela kar nekaj skupnih točk in vas bo tudi potem moče pozornjenih. Se pravi, nekako skušali smo v svojem prispevku nekako opozoriti na te potencijale, ki jih imamo odrasli, skozi zdaj odrasli, na prilagajanje v na družbene spremembe, ki jih že čutimo in jih bomo čutili tudi v bodoče in sveja kako na njih odgovoriti. Prepričan sem in se upam, da vam tudi vas prepričal, da je to edina pot, prava pot na nadgradnji znanj spretnosti, informiranja, svetovanja in podpore in pa sveja to naša vloga, ki jo imamo na tej poti, kot izobraževalci odrasli. Nekako zasnoval sem svojo skupino na treh takih delih svoje predstavitve. Prvo nekako pa skušal nekako upozoriti na temeljne razvojne področje izobraževanja odraslih kot izziv na družbene spremembe. Potem, ki ima naša vloga, se pravi naša in partner Pedagoškega centra Slovenije danes in pa v bodoče. In pa na koncu ključni potencijali za izobraževanje odraslih, ki so odziv na družbene spremembe. Vsega zdaj vsega, enostavno od teh kratkih časov ne moremo izpostaviti, ne morem povedati, vendar teh ključnih par sem jih navedel in tudi nekako prve štiri bom nekako skušal vas malo bolj podrobno razložiti, se pravi razvoj temeljnih zmožnosti kompetenc, spretnosti odraslih na tem področju, vik vključenosti odraslih v vseživljenjsko učenje in izobraževanje odraslih, zmanjševanje brezposelnosti in zaposljivosti, zlasti v teh naših ranljivih ciljnih skupin, kjer smo nekako zelo intenzivno vključeni v dvig znanj kompetenc teh naših ciljnih skupin, te in staranje naše družbe
Sedaj je lepo povedala, da Slovenija ena ključnih, pa nekako vodilnih držav, kjer se ta trend izredno hitro raste. In da tukaj imamo ogromno izzivov, ne samo gospodarskih, ekonomskih, družbenih, tudi izobraževalnih. In pa potem tehnološki razvoj, migracije, trajnostni razvoj. Zadnje tri žal, sem se zelo ne bom posebej izpostavljal, zdaj časovne rokovine, vendar zlasti trajnosti, ker mislim, da bomo kar dosto danes obdelali. Tako da bomo skušali nekako zapolniti, pa nekako zaokrožiti našo sliko. In če pogledamo kar temeljne zmožnosti in kompetence na našem področju, lahko rečemo, da imamo zelo dobro, odlično izhodišče, podlago zelo trdih, jasnih podatkov iz raziskave PIA v Sloveniji. In če pogledamo, da je, ko mačno ponostavljamo, da se zdaj nekako raziskovalci ne bojo pred več računov ogledali, ampak vsekako so zelo zgovorni podatki, ne, se če malo ponostavljamo, ena četrtina odraslih študentov ima znanje spretnosti na podlagi računskih reševanja tehnoloških izzivov na področju tehnoloških znanj, na prvi ali celo podprogramijo spretnosti. Če pogledamo zaposlenje, se pravi ta samo ciljno skupino zaposlenih aktivnih odraslih, kar 400 tisoč in je po prvi stopni, osnovni stopni ali celo pod njo. Se pravi, izzivi so veliki, zlasti za politiko, zlasti za medsektorsko sodelovanje in pa za nas izobraževalce odrasli. In seveda zdaj imamo kar nekaj teh odzivov na te sistemskih odzivov, kot so strategija spretnosti v Sloveniji, ki jo že imamo, ki jo nekako zdaj načrtujemo v naslednjem letu razvoj akcijskega načrta na tem področju. Potem imamo strategijo dolgožive družbe, imamo strategijo bralne pismenosti, imamo strategijo pametne specializacije. Ni problema, s tem smo rečemo kar odkruha zadeve, ampak izvidi so izredno pomembni akcijski, se pravi, kako zastaviti svoje implementacijo teh strategij v prakso, kako razvijati nove potrebne programe na tem področju, se pravi, na področju spretnosti, zlasti na področju novih izzivov, sicer kaj se pravi, danes ne bom posebej spravo o migraciji, se pravi, teh trendov, ki jih čutimo globalno tudi v Evropi in tudi v Sloveniji, vendar nekako sem jaz so to stvari, ki nas verjetno še čakajo. In pa se jaz tudi na področju računalniške pismenosti in tako naprej. Razvoj novih pristopov in novih modelov v smislu podpore v učenju odraslih, kot so kogajne centri, medijacijske centri, učenje na delovnem mestu, potem modeli informiranja svetovanja, in seveda razvoj nove, pa razvoj javne mreže in pa javnih programov in podpore za delovanje, zmožnosti in vključevanja učenilcev in skupin v smislu javne mreže, ki je naj dosegel neko dolgoročno, stabilno, jasno sistemsko financiranje teh najosnovnejših potreb, se pravi tako po izobraževanju kot podpori odraslih na tem področju. Seveda je potem vključenost, tukaj imamo velik izziv, to nam kaže tudi podatki Eurostata. Slovenija je bila nekako pred nekaj leti, se pravi ta nekaj 20, nekaj med prvimi petimi v Evropi. Po vključenosti, se pravi stopni vključenosti odraslih na vseživljenjsko učenje in pa izobraževanje odraslih, nekaj 16,9%, kar je posebej zelo lepo dosežek, tudi mi smo zapisali ta cilj, do 2020 v naši resoluciji, 20%, smo rekli, to je super, to bomo dosegli. Kaj se je zgodil v zadnjih 20 letih? Strm padec na 11,6. Seveda zdaj je izziv vseh nas, zakaj, kako, zakaj, kje so vzroki, zakaj, kako in seveda kako naprej. Seveda lahko rečemo, da vzroki so rečih je, mislim, da podlaga je tam, ekonomska kriza, ki nas je nekako obogatila na zadnjih letih. In seveda se ti ukrepi, restrikcije in tako naprej, ki so sledile temu te krizi. Verjetno se strinjate z mano, da naše področje je bilo kar precejšnje, zlasti na področju
financiranja področju izvajanja raznih dejavnosti, ukrepov, krčenju integralnih sredstev in tako naprej. Tudi podjetja so reagirala zelo sicer različno, vendar vse v sistemu automatizacije, optimizacije, krčenja področja razvoja karijere v zaposlenih in tako naprej. Mislim, da imamo seveda na tem področju zdaj izredno veliko izzivov. Izzivo zlasti na področju novih programov. Nas je tu strategija zelo veliko govorimo o delenem programu, o prilagajanju programov posameznim potrebam, posameznikom in okolju. Tu nas čakajo izzivi, seveda prvi rezultati so, nastajajo prvi programi, povezovanje, partnerska med izobraževanjem in zaposlovanjem in delodajalci. Tu pričakujemo seveda, da bo ta trend šel v bistvu na bolje naprej in da bo to podpora strani politik vedno večja in usklajenejša. Novi modeli in postopi na področju podpore učečim se odraslim, tu mislimo predvsem na svetovanje, na delovnem mestu, v učenem delovnem mestu, mentorstva, mentorske scheme, zelo učeno imenovano coaching in tako naprej, ampak outreachi se pravi prilagajanje, iskanje udeležencev na njihovih okoljih, se pravi kako pristopiti, kako motivirati. Seveda mi se tudi v naših programih izredno trudimo, da nekako tukaj sledimo, pa poskušamo usposabljati, informirati tudi naše izvajalce v tej smeri, da seveda izboljšamo skozi motivacijske, promocijske, svetovalne procese, dosežemo tiste najbolj ranljive in jih pripeljemo nazaj v vseživljenjsko učenje in izobraževanje odraslih. Potem seveda, poleg tega formalnega izobraževanja je bistveno večji podatek, potrebno dati neformalnemu izobraževanju in podobnostnemu učenju. Vsak po sebi se lahko, verjetno, ko se mačka analizira svoje delo delovanje, ugotovi, da se sada naučimo, ne? Da se sada nekaj dolga spozna, da se nekaj informacije pridobi in kaj je to postulo, ta proces. Mislim, da ta proces je treba negovati tudi v formalni delu, tudi formalizirati, tudi vključevati v formalni del in nekako povezovati, dopolnjevati, se pravi ta saznanja, te informacije, te spretnosti v nek kritičen pristop, nadgradnje, znanje, spretnosti. Je pa seveda politika dolgoročnega in podpore financiranja udeležbe zlasti na drugih ciljnih skupin. Mi vemo, da imamo veliko različne ponudbe, imamo različno razne programe, ki so takšni, ki so plačljivi, so taki in taki, vendar njimi pravilnoma jim je ta vstop na področje izobraževanja tu bistveno bolj otežen, ovire, mislim, različne ovire nastajajo, ne samo finančne, tudi ostale. In seveda treba je nekako skrbeti, da se te ovire odpravljajo in omogočajo odraslim vključevanje. Jaz sem optimist, da bi se vsaj približal tem trendom, s temi trendi do 2020, da bi nekako vsaj se približal na tem našem kazalniku 20%, pa jaz upam, da bo se ta trend iz 11,6 vsaj bližal ali moče presegnu ta trend v ta kazalnik v letu 2010. Sveda zdaj zaposljivost. Dvig zaposljivosti in ranljive ciljne skupine. Sveda zdaj statistični podatki kažejo relativno dosti ugodno stanje, ekonomija se popravlja, dvigujejo tudi zaposlenosti se niža, 9,1 je zdaj nekako ta zadnja avgustovska. Na nominalni številki nekaj manj kot 84 tisoč ljudi, mogoče bi mnogi sploh, to pa ni tak problem, ne se to, če budemo, da se nekako 500 tisoč Slovencev, ne, da to ni tak velik problem, da se bo samo cedo pravo ni res. Če pogledamo pa recimo ciljne skupine in pa seveda trend na tem področju, pa vidimo, da ni tako rožnato kot samo globalna številka. In če pogledate trende na tej tabeli, vidimo, da so zlasti ranljivi tisti, ki so manj izobraženi. Se pravi, z osnovno šolo in osnovno šolo. Vidimo, da je ta trend
velik procent je velik. Potem, da so zgolj nacionalna skupina starejši, tudi brezposelni. In pa seveda trend, ciljna skupina, ki je dolgotrajno brezposelna. Sve to se povezuje tudi z stopnjo izobraženosti, z neustreznimi znanji spretnosti, ki dejansko se kažejo v teh trendih. In tukaj mislim, da je cilj in nekako ciljna skupina, ki jo je treba nekako nagovoriti, treba nekako pristopiti k njej in omogočiti, da se vključi tako v učenje in izobraževanje, kot tudi v nadaljnji karierni razvoj. In seveda ne smemo in ne moremo čakati, da bo demografija svoje odpravila. Zdaj starajoča družba, podobni trendi. Tukaj nam stare statistične podatke kaže, kaj se nam dogaja. Če pogledamo povprečno starost, vidimo, da se dviguje. Vidimo, da se dviguje tudi povprečna število starejših nad 56 let, ne 65 let. Vidimo, da so ti trendi dejansko grejo tako, kot je tudi v teh globalnih trendih napovedala kolegica Darja Piciga, se pravi Slovenija, ena tistih držav, kjer so to te trendi izraziti. In seveda zdaj treba ukrepati, treba je dejansko, mislim, da se vsi sektori počasi zavedajo teh problemov. Vse strategija se vsaj omenjanja, se vsaj neko področje tega tudi vtika, tudi pač starajoče družbe, dolgočive družbe. Imamo strategijo, napisali smo neko medsektorsko zgodbo na tem področju. Tudi recimo so že vidni prvi nekako ukrepi na področju akcijskih načrtov, se pravi medfinancijski centri, potem mentorske scheme zlasti za starejše, se probuditi, kako pristopiti, da se nekako prenašajo znanje kompetence iz starejših in mlajše, karierni centri, vseživljenjska karierna orientacija, razvoj novih programov, tukaj mislimo, tudi kasneje manjčki bodo vložili, se pravi študijski krožki, tudi ti programi na področju starejših, se pravi kombinirati življenjsko obdobje. Potem informiranje svetovanje za starejše, samostojno učenje, nove spretnosti, zlasti na področju računalniške in medijske pismenosti. Zdaj čaka nas še veliko novih izzivov. Korporacijski načrt je treba implementirati v prakso. Potrebno je medsektorska povezava politik. Ne samo zaposlovanja, pa nekje dela, tudi izobraževanja, gospodarstva, kulture, zdravja in seveda. To so nekako koraki, ki tudi jaz osebno pričakujem, če želimo nadaljevati pač koordinacijsko sodelovanje medsektorsko, v smislu dopolnjevanja in nadaljevanja politik, pa tudi v smislu financiranja določenih ukrepov, določenih projektov in nekako doseči neke modifikacijske učinke na tem področju, ne da se vsaka politika ne bo gleda svojih razpisov, svojih ciljev in dosega neke omejene cilje na svojem področju, ker bi lahko z nekim medsektorskim sodelovanjem te učinke modificirali. In pa seveda povezovanje formalnega in neformalnega učenja. To se mi zdi zelo pomembno, da enostavno vključimo tudi te oblike neformalnega učenja, tudi pa zlasti učinke in rezultate tudi v formalnem delu izobraževalnega sistema. Sveda zdaj pa, kje je naše mesto, kje je andragoški center, vidimo sve smo na novom zdravju zdaj naše vizije in strategije, ki jo poznate. Moče bi upozorila samo pozorila to, da se vloga vsaj za naše strani bistveno ne spremenja. Še vedno skušamo in bomo ostali nekako most ali povezava med posameznimi, se pravi, teorijo in prakso, med javnimi zasebi, med politikami, odločevalci politik in strokovno javnostjo, med neformalnim in formalnim delom izobraževalnega sistema. In tukaj se mi zdi, da naša ključna naloga te podsisteme povezujemo med sabo in tudi na vseh ravneh, tako na nacionalnih ravneh, na kateri smo tudi ustanovljeni, in na vzgojno globalni mednarodni ravni in na vzgojno lokalni ravni. Tako da ostajamo pred tem centru dogajanj in upamo, da to
tam vloga, področje šla v trendu povezovanja, mreženja, socialnega partnerstva in pa sodelovanja na vseh nivojih. Seveda skozi to so tudi razvita ključna področja, razvojna področja, ki jih seveda ponavljamo vsakokrat, in so tudi del, pa nekako ključna priporočila in ključna razvojna področja vseh strategij. Že gospodarja je povedala večino teh, tudi mi, tudi jaz jih ponavljam, se pravi, poleg svega podpore sistemu, razvoju sistema, ki ga imamo, temeljne zmožnosti kompetence, splošno neformalno učenje in izobraževanje odraslih, kakovost na področju izobraževanja odraslih, izobraževanje strokovnjakov na tem področju, ki se ukvarja na vseh delih sistema izobraževanja odraslih, ne samo poučevanju, potem informiranje, svetovanje, ugotavljanje, vrednotenje znanj in spretnosti tako na neformalnem formalnem področju, kot tudi promocija vseživljenjskega učenja, izobraževanja odraslih in pa informacijske dejavnosti. Skoraj vse to so nekako področja, na katerih vemo, da so še vedno ostajajo temeljna razvojna področja. In tja tukaj imamo tudi podatek za to naše delo, jaz ki ne bom dal se, če ona poznate. Zadnje dve sta nekako tudi dotikata, pa sta na področju trajnosti, na področju trajnostnega razvoja, ki je tudi nekako nekaj teča ni današnjega dogodka, tako da so imamo dovolj jasno, dovolj trdne podlage za svoje delo, argumente za to imamo tudi podlage v smislu raziskav, podatkov in seveda tukaj je treba samo narediti spremembo v tem, da se prilagajamo in spreminjamo prioritete znotraj posameznih razvojnih področij, prioritetnih področij, in se nekako odzivamo na razvojne trende, ki nas nekako navajajo k temu, da odgovarjamo na izzive, bodi se racionalnem, lokalnem nivoju in s tem tudi vključimo svoje znanja, svoje sposobnosti, svoje strokovnjake na tem področju, ki se ne tiče samo našega direktnega področja, ampak tudi širše. Tu, jaz mislim, da je na ključno področje, da stabiliziramo sistem zlasti javne službe in pa javne mreže na področju izobraževanja, podpore izobraževanja učenju različnih ciljnih skupin. Tudi tukaj smo aktivno se vključevali na druga področja, kot so strokovno izobraževanje in pa poklicno izobraževanje odraslih, vajeništvo, prilagajanje izrednega izobraževanja potrebam odraslih, potem razvoj nacionalnega sistema kakovosti, razvoj nacionalnega sistema vrednotenja na področju odraslih. Te dejansko nastajajo neki modeli, neka priporočila, kako stvari zapeljati razvoju sistema v smislu prilagajanja na potrebe in odzive, ki jih bomo na naslednjih 10 let še kako potrebovali. Razvoj različni pristopov in oblik svetovanja odraslih. Tu mislim, da smo nekako nastavili razvoj pristopov model, poleg svetovanja sediš tudi v smislu novih modelov na področju svetovanja zaposlenim, na področju ciljnih skupin, na področju pomoči svetovanja v smislu karjernega razvoja, delodajalcem in tako naprej. Mislim, da tukaj je pravi trend, da se približamo potrebam posameznih ciljnih skupin in jim pomagamo na področju podpore teh svojih odraslih, ki se vključujejo ali se imajo namen vključevati pri izobraževanju. Razvoj novih programov za ranljive ciljne skupine. Tu nas je tudi precej veliko ne presenetil, ampak dejansko tudi zajel ta priseljeniški val, zlasti teh beguncov in pa seveda azilantov, ki seveda so številično nominalno za Slovenijo nizki, vendar jaz mislim, da tem še vedno je aktualen. In da smo se odzvali na to, da smo pripravili nove programe zlasti za azilante, da smo nekako reagirali skupaj z našimi izvajalci na tem področju vključevanja v izobraževanje in pa seveda odpravljanja teh ovir za vključevanje v družbo. Seveda pripravljamo nove programe tudi na področju računalniške pismenosti, zlasti te medijske pismenosti, kaj je bilo že včeraj omenjeno. Tako da so izzivi veliki, vendar seveda po korakih ne moremo
dejansko mimo sensusov, ki jih imamo, vendar zelo premišljeno, zelo sistematično in pa seveda v smislu kakovosti, da se uvajajo kakovosti pomembni programi, ki bodo imeli rezultate. Ne tako. In pa sve povezovanje promocije svetovanja, temeljne zmožnosti, kompetence, kar je bilo včeraj izredno lep primer dobre prakse, kjer smo predstavili te primere strokovnih dogodkov, kjer smo povezovali promocijo, kjer smo povezovali strokovne dogodke v noči ciljnih skupin in pa posameznih kompetenc. In seveda to so tisti trendi, ki so v pravi smeri, se pravi povezovanja znotraj posameznih prioritet v smislu nadgradnje, se pravi teh kakovosti rezultatov v praksi. In pa razvoj neformalnega učenja skozi študijske kroške, medgeneracijsko sodelovanje, trajnostnega razvoja, tudi tu smo imeli včeraj primere lepih praks, kaj se dogaja na terenu. In sve to lahko je samo ena izhodišča in ena navodila politika, da prisluhnejo praksi, da poslušajo rezultate in poskušajo tudi vključiti te aktivnosti v nek sistemski pristop. V smislu izvajanja teh strategij, ki smo jih prej vsi strategij, ki jih imamo, v smislu akcijskih načrtov. Kaj lepšega kot ta naš program, ta orodje, ki ga bomo razvili na področju, ko smo tudi včeraj slišali, in dodanega testiranja kompetenc odraslih, vključi v to strategijo in nekako skozi te tudi. In dejansko izpostaviti kot rezultat orodje enega procesa, kako bomo nekako miril in se ja nadaljevali z dvigom kompetenc odraslih tudi v bodoče. In se ja, kakšni so naši zdaj povezovanje odgovanja formalnega in neformalnega učenja. Tukaj mislim, da je zelo pomembno, da dejansko prepoznamo ta potrebna transverzalna znanja mehke veščine, ki se ključno pridobivajo zlasti v neformalnem učenju, da jih prepoznavamo, da jih vrednotimo in vključujemo v smislu zaposlitve, njih zmožnosti in pa sledi formalnega izobraževanja. Zato je zelo pomembno premovanje družbenih izzivov in sprememb v sistemskem pristopu na področju neformalnega učenja odraslih. Imamo že kar lepe primere dobre prakse, jaz se tudi bom izpostavil odklapljaka primera, ki nam z rezultati in pa sledi z samim trendom razvoja kažejo, da je to prava pot in da je to ključ in dejansko podlaga za to, kar nekako tudi sam menim, da je potrebno sistemsko tudi nekako urediti in povezovati tudi z informalnim delom. Ti bi se življenjskega učenja. Ni nam vedno se vejeno. Se moče nekaj začina poznati je trende. Nam kažejo kazalniki, kako nam rastejo zlasti na področju do zadnja leta, kazalniki in pa rezultati na področju števila prijavitev, števila dogodkov, števila deležencev. Mislim, vidimo tam, da imamo še tam 150 tisoč kreditno vključenih v celi Sloveniji, bez obrazovanja. In to ni več samo nek projekt, to je dejansko eno gibanje, to je en proces, enega neformalnega informiranja, svetovanja, izobraževanja, učenja, mreženja, ki dejansko pomeni en tak ogromen prispevek na področju tega neformalnega učenja. Mimo teh podatkov nobena politika ne more več. Če pogledamo zdaj, kakšne so vsebinska področja, vidimo zelo heterogena. Ciljno ravnana določena področja, kjer dejansko so prepoznana kot temeljna področja, ki je potrebno razvijati v lokalnih okoljih. Zelo malo je formalnih šolskih, neformalna, se pravi tista, ki dajo dodatna znanja, vrednost, razvoj nekih kompetenc, nekih znanj, nekih veden na področji, ki jih lokalna okolja prepoznavajo. To je cilj, se pravi ne izhajati nekako iz nekega sistemskega upira na vzdol, ampak od spole prepoznavati in nekako vplivati na sistemski izvir na dol. In seveda zdaj še trendi dogodki, ki so po ciljnih skupinah. Vidimo, da niso to samo homogene ciljne skupine, ampak zelo velika paleta različnih ciljnih skupin odraslih, ki so se vključili v te dogodke.
In to se mi zdi, da je bistvo, se pravi, da se dogaja, se pravi, na področju različnih ciljnih skupin, da se med sabo povezujejo, da se nekako dopolnjuje in nadgrajuje, se pravi, ta skupno znanje na tem področju. Drugi primer dobre prakse so študijski krožki. Vemo, da so naši študijski krožki ena ključnih oblik neformalnega skupnostnega učenja, ki so dosegli v teh zadnjih 10 letih izredno velik razpon, razcvet. In tukaj vidimo, da sem vključil v vse tri teh čez 330 tisoč udeležencev, se pravi odraslih, da se število krožkov nekako stabilizira nekje okrog 300 na leto. Zadnje leto še ni zaključeno, zato tukaj je v bistvu zdaj nekak trend, ampak pričakujemo nekako, da se po zadnjih leta nekako pod 300 krožkov nekako stabiliziralo, po 300 dnevni, kar je dejansko tudi ne samo en projekt, ampak je trend, se pravi, je dogajanje, je nek proces, ki se dogaja v kranih okoljih, po celi Sloveniji. In če pogledamo zdaj vsebine po kategorijah, vidimo, da je tudi tukaj zelo pomembno, da se dejansko sledi potrebam in trendom v lokalnem okolju. Vidimo, da se zelo dviguje, tudi tu imamo zdaj primerjavo Slovenija in pa Goriška, da se trend nekako zdaj zelo iztrgamo tega tudi na področje, ki ga danes mi obravnavamo. Se pravi, trajnostni razvoj, ekologija, zdrava prehrana, se pravi, nadlaganje, zeliščarstvo in te stvari, kar dejansko prepoznavajo ljudje v lokalnem okolju, da je to zdaj potrebno izvajati v praksi. Te strategije je treba izvajati v praksi, se pravi, ne samo na globalnem, tudi akcijsko na lokalnem nivoju in da smo sami nekako zavezani in odgovorni za življenje in delo v lokalnem okolju. Tu se mi so zelo pomembne sporočila in trendi teh študijskih krožkov. In še malo številke, na koncu se pravi, vidimo, da število krožkov na teh področjih, ki sem preomenjal, raste. In to je dobro. In sve jaz zdaj je treba tu samo podpora strani vseh strokovnjakov, strokovnih služb, da se dejansko te trendi razvijajo v smislu potreb v lokalnem okolju. In to mislim, da je naša naloga še naprej, da razvijamo, da prepoznavamo te trende, da jim sledimo, da jim tudi podpremo tako strokovno, kot tudi argumentiramo ta razvojni trend v smislu teorije in seveda potem praktično nekako podpremo v praksi in seveda dajemo podlago tudi politikam, da vključijo te naše prizadevanja, te naše trende tudi v sistemske okvire, akcijske okvire in pa seveda, da prebijemo in premagamo te trende in te izzive, ki nas čakajo. Zaenkrat hvala lepa za poslušanje. Hvala lepa, Andrej, za to utemeljeno potrditev vloge celotne mreže izvajalcev izobraževanja odraslih po Sloveniji in seveda Andragoškega centra kot povezovalne in vodilne ustanove na tem področju. Zdaj, mi že drugi dan malo improviziramo in če ste za, bi malce zamenjali vrstni red in seveda z dovoljenjem dr. Tanje Badalič iz Ljudske univerze Ajdovščina, ki ima nekoliko krajše, ampak zato nič manj zanimiv prispevek. In vas vabim, če bi nam kar zdaj kaj povedali o rezultatih vašega raziskovalnega dela, če prav domnevam. Pošlo? Hvala lepa. Vi ste me presenetili, tako da nimam toliko treme. Pa ste mi rekli prej, da bo po odmoru. Lepo pozdravljeni tudi z moje strani. Me slišite v redu? Ja. Sem Tanja Badovič in prihajam z Ljudske univerze Ajdovščina. Za začetek v moj prispevek Ekološka in etična zavest skozi literaturo bi vam najprej postavila dve vprašanji. Prva je, kateri dan se danes obeležuje v svetovnem merilu?
Bravo, ja, svetovni dan živali, tako da je zelo prikladna tema za danes. Drugo vprašanje pa je retorično in sicer, ste se kdaj vprašali, kaj gre po glavi psu, ki teče točno v določeno smer, ali celo po ožu, ki grizlja jurčka, kaj pa doživljata isti jurček? Naj vam odgovorim, je zelo preprosto, ne morete vedeti. Ljudje smo zelo antropocentrično usmerjeni, kar pomeni, antropocentrizem postavlja človek v sredino, v center, človek postane merilo, s katerim sodi vse ostalo, glede na lastne izkušnje, misli, doživetja, čute in tako dalje. Žival oziroma narava nasploh je bila prva metafora oziroma motiv upodobitve v umetnosti. Najbrž slika vam je zelo dobro poznana. Kar se tiče literature, naprimer primer Volk iz rdeče kapice, Rdeča vrtnica, takoj ko vidimo te motive, ki so v bistvu simboli za nekaj drugega, recimo volk simbolizira neko nevarnost, ki je prežarana v dekleti, ni pomenil dejanskega volka v gozdu, ampak predvsem recimo bolj moške. Ne? Rdeča vrtnica na vabu literaturi pomeni strast, ljubezen, ampak to pomeni vse, da smo ljudje pripisali te določene lastnosti rastlinam, živalim, praktično naravi in jo izkoristili v svoje lastne namene. Literarne interpretacije so zato največkrat zelo antropocentrične, ker drugače ne bi morali biti. Zato moramo stopiti korak nazaj od te naše perspektive, človeško-centrične perspektive in se vprašati, kaj narava sploh je, kako je predstavljena v literaturi, kakšen je človekov odnos do narave v literaturi. In pridemo do ekokritike. Ekokritika je ena izmed najnovejših metodoloških pristopov v literaturi, ki preučuje odnos med književnostjo in fizičnim okoljem. Okolju pripisuje osrednje mesto, poudarja sožitje vseh živih bitij in njihovo intrinzično, kar pomeni notranjo vrednost. To pomeni, da je vsako živo bitje pomembno samo po sebi, da ni bilo namenjeno nekemu drugemu bitju za uporabo. Ekokritika sledi ekološkemu načelu, da je med seboj vse povezano, kar pomeni, da ima tudi literatura svojo vlogo v kompleksnem globalnem sistemu. Večina ekokritiških del si deli skupno zavest, da smo dosegli dobo okoljskih skrajnosti, kar neizbežno vodi v globalno katastrofo, ki jo moramo nujno rešiti. Ekološki vidik v literaturi tako omogoča biocentričen pogled na svet. Biocentrizem se v nasprotju z antropocentrizmom zauzema za dobro celotne biosfere in priznava intrinzično vrednost vsakega naravnega življenja. Torej, postavljena je tokrat biosfera, narava kot celota v center in temu se priznava vsak pomembno vrednost, notranjo vrednost. Kaj je torej ekološka in etična funkcija literature? Avtori so že skozi stoletja v svoje delo vključevali ekološke in etične vsebine stališča. Literatura lahko pomaga ponovno vzpostaviti našo zvezo z zemljo. V njej so najizrazitejše predstavljeni konceptualni okviri, kar pomeni, da je to, kar mislimo in kar vemo o svetu. Literatura na tak način generira znanje. Jezik je sicer že v osnovi antropocentričen, vendar je lahko jezik in posledično literatura, citiram, obenem tudi medij za razkrivanje različnih stopenj antropocentrizma in drugih vrednostnih pogledov, kot so ekocentrizem, preomenjeni biocentrizem, veganstvo in drugi. Ekocentrizem je malo ožji pojem od biocentrizma, skratka je fokusiran na ekosfero.
Književno sicer res ne more pojasnevati vzrokov ekološke krize, lahko pa je kritična do človekovih negativnih posegov v okolje. Znanje in vedenje sta bistvena dejavnika, ki omogočata premik od antropocentrizma k bolj celostnemu ekološkemu pristopu. Za dosego tega premika moramo spremeniti bistvo svojega vedenja in ponovno strukturirati svoje diskurze, ki so po defaultu antropocentrični. Literatura, torej, ki vključuje etične in ekološke zamisli vsebine, lahko pripomore k oblikovanju nove zavesti, ki bo vodila v rešitev ekološke krize. Kako uporabiti ekokritiko v izobraževanju odraslih? Preprosto tako, da jo vključimo v branje študijske kroške. Če se vrnem na začetek k tistemu Jurčku, polžu in psu, lahko rečem, da ne moramo sicer se dati v kožuh psa, v trose Jurčka ali pa v hišico tega polža, ker smo v lastni koži, v človeški koži, lahko pa skušamo preko besed, torej preko literature, opozoriti, da ne obstaja samo naše človeško stališče, ampak mogoče naredimo en korak, prej smo naredili nazaj, zdaj pa naredimo korak naprej in ozavestimo dejstvo, da nismo sami na svetu. Pokazala bom nekaj praktičnih primerov, ki so zanimivi za vključitev v branje študijske kroške z vidika ekokritike. Zbrala sem primere iz svetovne literature in iz zelo različnih obdobij. Prva knjiga je Walden, Življenje v gozdu, ameriškega pisatelja in filozofa Henrya Davida Thoreauja. Knjiga je šla že leta 1854, tako da vidimo, da ta ekološka zavest ni tako aktualna, samo kot se zdi, ampak je bila že skoraj pred 200 leti. Knjiga je osebna izpoved avtorja, socialni eksperiment, ki popisuje 2 leti bivanja v gozdu. Avtorjeva teza je bila, želel je potrditi nekako, da vračanje k naravi in sožitje z naravo je tisto, kar potrebuje vsako živo bitje. Sam je preživel torej ta eksperiment, zgradil si je kočo in živel od samooskrbe. Ja, tako. Naslednja knjiga, spet iz ameriškega konca, ki je dvignila leta 1962 veliko prahu oziroma kemikalij, je Tiha pomlad avtorice in morske biologinje Rachel Carson. Knjiga je hibrid med znanstvenim diskurzom in poetičnim pisanjem. Torej, nekako je avtorica, ki je bila znanstvenica, je na poetičen način opisala oziroma razkrila škodljive posledice pesticidov, kemikalij nasploh za okolje. Knjiga je povzročila pravo naravovarstveno gibanje v ZDA in po celem svetu. Uvod je zelo poetičen, naslovljen je bil nekako v slovenskem prevodu Bajka za jutrišnji dan, ki opisuje najprej zelo idilično pokrajino, kjer ljudje, živali in rastline živijo v sožitju, na kar nekaj pomladi ni več slišati niti ptičjega petja. Ljudje zbolevajo za rakom, rastline in živali prav tako dobivajo neke degenerativne bolezni. Avtorica v nadaljevanju razkrije vzroke temu, torej tej tišini. Ironija usode je bila, da je ista bolezen 2 leti kasneje pokopala avtorico, torej rak. Preidemo na slovensko literaturo in sicer roman, ekipski roman, Pes z Atlantide, pisatelja Mateta Dolenca. Mate Dolenc v svojem opusu nasploh, opus njegov je praktično posvečen morju, Jadranskemu morju in otokom v njem, predvsem otoku Biševo. Če v bistvu tako razkriva en kup antropocentričnih vsebin, če se posvetim samo prvemu citatu,
ki je namenjen nekako na začetku dela, ki je posvečen temu psu. Pes, ki je ostarel, je zapuščen od skrbnika. Skrbnik ga odpelje na drugi otok, kjer misli, da bo pes poginil, ker mu je bilo težko, da bi ga ustrelil. Ali pa mu je bilo škoda metke. Tako. Citiram. Lastniku se je zdelo, da na otoku ne bo dolgo živel, umrl bo od žeje in lakote. Čez nekaj časa ga ne bo več. Po naslednjič pridem, ga ne bo več ugledal, si je mislil mož. Ta mož ni prav dosti mislil. Ne v naravi psa, ne v naravi večnosti. Skratka, pes kot naravno bitje, ki je še koliko toliko kljub domačiti povezano z naravnim okoljem, je kljub starosti uspel preživeti na tem otoku. Ja? Spet ironija, na koncu ga ustreli spet človeška roka. Tako, čisti zaključek. Ostali citati se navezujejo na recimo na osneževanje morja in tako dalje. Naslednja knjiga, Življenje živali, nobelovca južnoafriškega pisatelja Johna Maxwella Kucija, je fikcija, ki uokvirja poskus dialoga med nasprotujočimi si stališči, in sicer vegetarijanstvo oziroma veganstvo na eni strani in mesojedstvo na drugi. Opisan je konflikt med prvim in zanj apatičnim svetom. Na zadnje pravljice. Sicer se boste vprašali, kaj ima to v zvezi z izobraževanjem odraslih, ampak vsi vemo, da dejansko do tisti, ki bere, ki prebira otrokom pravljice, smo odrasli. S tem se strinja tudi naša slovenska pisateljica Svetlana Makarovič, ki je velika ljubiteljica in zaščitnica tako živali kot narave. V svojih pravljicah, tudi poeziji za odrasle, poudarja sobivanje med ljudmi in živalmi in prijaznost do vseh vrst. Zaključila bi pa s pravljico, ki mogoče ni tako poznana, je pa v tem trenutku zelo aktualna po svetu in šele bo postala konec leta. Bikec Ferdinand, ki je bila napisana že leta 1936, spodbuja pa pacifizem in nasprotuje bikoborbam. Zakaj je zdaj aktualna? Pravljica je bila zdaj upodobljena v animiranem filmu. Bi vam pokazala zdaj kratek napovednik za ta animiran film. Pri tem bi vas prosila, da ste pozorni na te malenkosti, ki sem vas danes naučila, torej kako dobro je prikazan antropocentrizem v tem napovedniku, in bi za zaključek potem prosila vaš odziv, da mi poveste povratno informacijo, kjer vidite recimo ena taka dva odlična prizora antropocentrizma sta pokazana. Tako da bi zdaj malo resen pogledali. Za zaključek, ne. Pravljice otroke uspavajo, odrasle pa zbudijo. In vsak poglede na svoje lastno zrelost ugotovi in noter pač vidi kritiko. A spet ni glasu. Recimo ena dva prizora, ki sta res tako močno
da vidimo antropocentričen pogled na svet in hkrati recimo zoocentričen, živalske perspektive. Tam, kjer je bil pikac kadar fikce z oknom in ta fantar. Aha, ok, ja, dobro, dobro. Ampak kako vidite tam vi antropocentrizem? Kako opazuje, kako se opazujete den drugega? Ja, ja, in v bistvu obema je skupno ta osamljenost. Ja, v redu. Ampak mi ne moramo soditi, ne, kako je spet biku pojem osamljenosti pri živalju. Mi sodimo spet iz lastne perspektive. Še. A mogoče, kaj rekla tam, I had a perfect life, uživajo pa delavsko življenje kot ljudenče. Ja, tudi, zelo zanimivo, super, ampak še imam ciljem še zmeraj na dve drugi. Kaj? Zato publika priče je kosa. Odlično. Bolečina, ker človek ne razume, ker pač razume samo to, da bih na padu, ker je pač malo zmeraj. Tako, in še, če ste videli, smo dali tisto rdečo ruto, kaj je seveda toliko, da razminimo še to, ne, v bihov borbah sicer velja, da je tista rdeča ruta, ki rdeča barva, da biha razburja karkoli, ampak je dejansko samo miganje, ne pada na barvo, ne, torej rdeča barva nima veze. In točno to, ne, perspektiva živali, ki čuti bolečino in znori, medtem ko človek jo dojame, kot da je neposreden napad na človeka in potem zapremo. Še da ne bom toliko, ker se držim časa, ste mi naj 10 do 15 minut in sem rekla 15 minut največ. Tako da še čisto na koncu prizor, ko začnejo tisti ježki plesati, jih človek, ko jih vidi, o, kako lušno bitje, ne, zdaj bomo takoj cucimuci, ne, bomo to malo pozlečkali, primli, ker je puhasto lepo bitje in potem se žival brani in človeka ugrizne. Tudi to je tudi pogled, kako si človek prilašča, kako si dovoli v tisti svet živali in žival se brani. Vprašanje, kaj bi dejansko sledilo v realnem svetu. Vam prepuščam vašo lastno imaginacijo, ne, kaj bi se zgodilo. Za zaključek bi samo se vrnila še k Toroju in citatu, ki ga naprej nisem prebrala. Torej, kaj je, kako on začne uverturo v svojo knjigo? V gost sem odšel, ker sem hotel živeti premišljeno, se soočati le z bistvenimi življenjskimi dejstvi in hotel sem ugotoviti, ali se ne bi mogel naučiti tistega, o čemer me življenje mora poučiti, ne pa da bi, ko bi se bližala smrt, odkril, da nisem živel. Hvala. Srčna hvala za prožnost, da si se odzvala in prišla takoj zdaj, brez treme, za to, da si se držala 15 minut, ampak preko vsega tega pa se je ta prisrčna predstavitev, moram reči, da smo se pri pripravi programa malo spraševali, kaj to bo, in si presegla vsa naša pričakovanja, nas razvedrila, nas ozavestila in pripeljala nazaj res v naravo in k literaturi. In včeraj smo bili pri robotih, a ne, vsi, ki ste bili z nami, včeraj veste, smo se zelo dotikali te teme, kako roboti prevzemajo, kako se moramo boriti proti temu, da bi pravzaprav oni nas vodili in se moramo usposobiti za to, da bomo vodili mi njih, ampak danes smo odmora, da smo nas Brigito modrovali, da naj kar roboti delajo in počnejo kar, no, ne, kar čejo, ampak naj delajo, med tem bomo pa mi pravi. Ampak še prej gremo pa na odmor, pozdravljam na tanko do 11. ure, potem pa nadaljujemo. Prav? 12. V Moškem centru in v slovenskem prostoru izobraževanja. Hvala lepa, Zvonka, in lepo pozdravljeni vsi, ki ste prišli, potrpežljivo sedite, poslušate, razmišljate. Zvonka, res hvala za povabilo na naš agaragoški kolokvij in to je včerajšnja ugotovitev, da razmišljam, da se trudim razumeti, kako deluje. Jaz mislim, da bi morala biti to značilnost vseh izobraževalcev v osnovi. Razmišljamo in posebej hvala resnično domačinom za njihovo prakso, dolgoletno, 50-letno,
zaradi katere smo danes tukaj, bi nekje drugje. V resnici pravzaprav pričakujem, da bomo razmišljali skupaj. In bi navzala na to, kar ste že gledali, že poslušali, in da ste jim takoj dan besedo, da vas vprašam, kje smo. V najožjem smislu, kje smo, zelo preprosto. Kje smo? Še ožje. Še ožje. Tudi v Ajdovščini. Bere naslovno predprosojnico, kjer piše, ali še kdo opazil, da piše na tistem osnovnem napisu naslova našega andragoškega kolokvija, da piše vertikal. Ta stavba se imenuje vertikal. Kaj to pomeni? Ja, ali pa kaj lahko navežete od tega, kar ste včeraj slišali? Bom rekla kar zvonke? Ja, hvala lepa. Ja, vertikalno. Želimo biti vertikalno povezani. Včeraj smo bili seveda povezani z ministrstvom, tudi danes, še bolj vsebinsko, hvala za to. Ampak smo vertikalni, v redu, smo v Ajdovščini. Kaj vam to zvuči? Kaj je bistvo, zakaj Ajdovščina? Tehnika nas deli, se lahko iz banočno govori. Kaj je bistvo zdaj Ajdovščine? Katero podjetje je v vertikali? Kaj je slogan Pipistrelove inštitucije? Freedom of flight. Kaj ima to zveza z izobraževanjem? Da smo odprti za... Ja, do konca, do neuzmočnega. Svobodnega duha, da ko se učimo, smo dovolj svobodnega duha, da se ne zapremo v strategije, akcijske cilje, naše inštitucije, stene. In zdaj se bomo pogovarjali o prilagajanju na spremembe v naravi, v zaprti sobi za zelo majhnem in zasenčenim jokom. To je tisto, kar sem želela pravzaprav povedati. In lejte, tole ste opazali. Zeleno in freedom of flight. Ja, o čem bom govorila? Govorila bom o dveh stvarih. Prvi del predstavitve so dejstva, merljiva, govorijo o naravi. Naravoslovje je silno eksaktna, racionalna veda. V njem sem delala 10 let, pa ugotovila, da je premalo. Zadnjih 18 let delam v izobraževanju odraslih, kjer je zelo težko izmeriti motivacijo. Kjer je težko spodbuditi motivacijo. Kjer je vrsta pojmov, ki so silno iracionalni. Kar pomeni, da sem se sama naučila, da za nek razvoj je potrebno oboje. In to je tisti izziv, pred katerim sem, ko bom poskušala povezati tudi 3 nivoje predstavljene v prvem delu. Globalni nivo, nacionalni nivo, ki ga je predstavil moj šef, in pa lokalni nivo, ki ga je predstavljal gospa Vak. Dvoje je tisto. Eno so spremembe in te spremembe so stare. Spreminjajo se ne glede na našo voljo. Se pa spreminjajo tudi tako, da so vse hitrejše. Vse bolj nepredvidljive. In pravzaprav tudi vse obsežnejše. Segajo preko državnih meja. Zraka ne moremo zamejiti v državo. Znam napisati strategije in se z akcijskimi cilji na to odzvati. Zrak je obesnažen, je čist, se preliva. Enako z vodami. Drugi del, to prilagajanje, tukaj bom porabila najmeš preveč časa, ampak želela bi govoriti o tem, kdo, kako in kaj pravzaprav skušajo naše prakse v tem že povedati. Gledajte, obdobje zadnjih 30 let na
grafu so trije tipi dogodkov in sicer geofizični rdeč, meteorološki, hidrološki in pa še klimatološki. Cela vrsta nekih vplivov, ki se bodo vse dogajali in se bodo dogajali, ampak njihovo število raste. In vidite tudi, da te klimatološki, torej spremembe podnebja, spremembe vremena, a mi kdo ve povedati, kaj je razlika med vremenom in podnebjem? Vreme je spremenljivo, iz leta do leta pride suša, pride podnebje, tako je, podnebje pa zvelja za daljšo obdobje in sicer za 30 let. To je 30-letno povprečje. Skratka, če se za 30-letno povprečje stabilno spreminja v eno smer, lahko govorimo o spremembah podnebja. Z globalnega se premaknemo na nacionalno in samo na en ubogi primer sprememb. To so suše, oziroma povprečna letna temperatura. Merljiva in zadnjih 35 let raste. Torej v letu, kar precej nekaj let preden sem jaz nastopila svojo službo, je bilo že dokazan začetek dviganja letne temperature. Lepo vidite prav to razliko med letnimi nihanji vremena in pa nekim povprečjem, ki se zelo jasno dviga. To naraščanje temperature je samo za 1,7 stopinje v Sloveniji. Je pa več kot v primerjavi svetov. Kar pomeni, tule pri nas se nam okolje, ki ga niti ne vidimo, spreminja hitreje kot drugo. Se bomo verjetno mogli prilagajati tudi mi hitreje kot ostali. In v tem obdobju sem bila zaposlena v naravoslovju. Mnogi veste, da sem študirala in doštudirala tudi gozdarstvo. Ukvarjala sem se z veliko površinskim spremljanjem vitalnosti gozda. In ta vitalnost je bila že takrat slaba in še vedno slabša. In takrat je veljalo v družbi, da je razlog za slabo vitalnost gozda onesnažen zrak. In rezultati mojega magisterija so pokazali, da je razlog suša. In vsi so me pravzaprav spraševali, pa kaj ti to sušo, če vemo, da je onesnažen zrak? In pač rezultati merljivi so kazali, da je šlo za sušo in šele po 20 letih je to potrjeno. Vemo pa, vsaj tisti, ki hodite ali pa hodimo v hribe, da se edini slovenski ledenik pravzaprav tali in izginja. Opazimo spremembe vremena, manj pa spremenjen padavinski režim. In leda Slovenije je taka, da nas preživetveno to ne ogroža. Je pa vpliv na tiste, ki živijo od narave, ki jih je sicer vedno manj, 1-2% kmetov samo še. In je teh padavin po zimi več, po leti manj, suše so daljše. Sneg pogrešamo, morda naši pravnuki ne bodo mogli več sami. Spremenjenemu vodnemu režimu seveda spadajo tudi posamični dogodki in Primorci, ki se vodite pogosto v Ljubljano ali pa Ljubljančani in ostali, ki se vodite v Primorsko, vemo, da na Notranjskem se srečata dve zračni masi in posledica je, kaj se to dogaja? Hvala. Te zračni masi, ko trčita, povzročita žled. Ko vlažna masa trči na podhlajena drevesa, se na njih skoncentrirajo kapljice, obložijo občutljiv les, kljub njegovi prožnosti in primer iz leta 2014 je tak. Ima seveda gospodarske posledice na eno od gospodarskih vrst, recimo na gozdarstvo. Ampak ker vpliva tudi na ostalo, so ekosistemi bistveno spremenjeni in šibkejši, manj bogati in manj kompleksni.
Ampak po letu 2014, ko se narava sama brez nas obnavlja, pa tudi s strokami, ki poskušajo nekaj saditi, obnavljati in tako naprej, pridejo posledice v tak spremenjen ekosistem. Naprimer, tukaj le vidimo sliko napada pod Lubnikom, ki ni omejen samo na notransko, kar je očitno za tiste, ki prihajajo iz tega prostora, ki je pravzaprav veliko površinski in izobraževalci se s tem pojavom v bistvu ne ukvarjajo. Zato, ker obstajajo druge inštitucije, ki so za to zadolžene in ista država, ki je za to zadolžena. Zato nas je seveda zanimalo, kaj lahko pričakujemo, ne samo kot posamezniki, ampak tudi kot državljani te države, ki želimo imeti, kako je bil glavni globalni in nacionalni cilj, kakovostno živeti. Tole lahko pričakujemo z določenimi podjetnostmi, to niso naše ugotovitve, to so ugotovitve neke druge inštitucije, nekih drugih ljudi, so pa dejstva, ki na nas vplivajo in so merljiva. In zdaj nekaj več o odzivanju nas kot posameznikov, naše stroke, naših inštitucij. Mi se odzivamo, torej kdo se naj odziva? Vsak med nami se tako ali tako že odziva, bodi si je sezonsko hrano, bodi si je navdušen nad izbiro, da celo leto lahko recimo je jagode. Ker naši nakupovalni centri seveda to omogočajo in izbira je eden od pomembnih vplivov, ki prihaja ne iz naših krajev, ampak pravzaprav iz zahodnega evropskega sistema. In ki ga skušajo Azijci seveda zdaj posnemati, ker to je nekaj dobrega, čim več izbire. Ali pa to res potrebujemo, nismo posebej kritični, ker je dovolj drugega dela, na katerega smo pozorni. Okay. Zdaj moram biti pa fiksirana. Zdaj, gledajte, moram biti fiksirana. Tudi z oblačilno kulturo se seveda prilagajamo. Lahko smo mogoče se enako oblečeni, pa uporabljamo tehnologijo ne samo, da se slišimo, ampak tudi zato, da nam ni prevroče ali pa da nam ni prehladno. Tudi življenje smo se organizirali, saj Slovenci, tako, da na mehni razdalji lahko opazimo zelo različne hiše. V Prekmurju ali na Krasu lesene hiše ne bomo srečali. Izvorno. Danes lahko. Prekmurske hiše imajo lokalni material slamnate strehe. Primorske hiše so unične zaradi burje. Ker pomeni, brez velikih izobraževalnih prijemov se mi že prilagajamo, saj naši predniki so se pač prilagajali, ker je bilo to najceneje, najlažje uporabiti lokalno sestavino. A poznate, kaj je sporočilo Martina Krpana? Ko smo danes že o literaturi govorili. Pomagajte. A se je znašel, ko ga je avtoriteta srečala in vprašala, kaj nosi v svoji vreči in seveda ni priznal, da ima sov, ampak je rekel Brusel. Je tako? Drobna laž, ampak pravzaprav gre za iznajdljivost. In Martin Krpan je seveda simbol slovenske iznajdljivosti, da je na križišču ne samo podnebnih vplivov Mediterana, Kras, torej podnebja v notranjosti, ampak tudi, bi rekla, socialno-političnih vplivov, če se spomnimo vojn, lahko sploh preživijo. Zdaj pa tri značilnosti našega prilagajanja na splošno, da se vse slabše prilagajamo, ker v trenutku, ko si mi, ko te zunanje ekstremne nevarnosti minejo, potrebe po strašnem prilagajanju ni. In ko blaginja dovolj zraste, da se lahko privoščimo tehnološka pomagala, potrebe po prilagajanju ni, zato se vse slabše prilagajamo. In ni slučajno, da govorimo o urbanih vrtovih, ker v urbanih okoljih mnogih elementov ni, ampak je vse podrejeno v obdobju, kar pa seveda na kratki rok je, ob obdobje na daljši rok pa pravzaprav drago in težko vzdrževati.
Logično je, da se na ekstremne dogodke odzovemo burno. Dogodek v železnikih, poplava, vsi smo se aktivirali, da bi pomagali. Na to postopno spreminjanje temperature sa eno stopinjo, kot je podnebje, se pa pravzaprav ne prelagajamo prav zelo, ampak si prej pomagamo s tehnološkimi, kot mi pomagali. Kar nam pa lahko pravzaprav v naslednjem koraku prenese težave. In obisk morda samo večernih poročil, ki nam kažejo, kako ekstremna posledica je sprememba temperature za eno stopinjo, če živiš morda na nekem majhnem otoku v Polineziji in ti otok zalije, potem prostora ni več. Nedavno smo poslušali o hurikanih, kakšne ekstremne posledice so prinesli zaradi majhnih sprememb temperature. Ali, da ne nadaljujem, skratka, na burne, ekstremne izzive se burno odzovemo, na manjše postopne pa pravzaprav slabo, medlo ali pa sploh ne. Zelo tipično je tudi, da seveda izhajamo, kot je gospa Tanja rekla, pravzaprav iz sebe, da gledamo na lastne potrebe, na človeka in ne vprašamo, tako kot je bil kec v risanki, kdo pa si ti, kaj pa lahko mi vas skupaj, ampak pravzaprav vemo, kdo si ti, se te vidimo in smo polni pravzaprav živ na prejšnjih sod o soljudih, kaj šele o živalih in kaj šele o neki širši naravi, v kateri vse manj ve. In se celo o naravi, v šolah, v formalnem izobraževanju učimo iz učbenikov in slik in iz zelo bogatih in dragih gradiv. Ne znamo pa več opazovati in ker se nam ni potrebno prilagajati, se seveda slabše ali slabo prilagajati. Problematično je tudi, da smo pojem, kakovostno življenje zožali na dohodek. Da smo razvoj zožali na gospodarski razvoj. In trajnostni razvoj govori o treh, celo štirih, kultura četrti steber, ko pravzaprav pričakujemo, da dohodek je uravnotežen z nekimi solidarnostnimi vidiki in ko smo del družbe, ki je nezadovoljna z dohodkom, terjamo solidarnost. Ko pa smo zadovoljni z dohodkom, se pravzaprav za solidarnost ne zanimamo tako zelo. Tako da so to zelo kompleksna in pravzaprav težka vprašanja, v katerih pa žal še vedno pogosteje iščemo vzore in zglede v tujini, kakor na lastnem pragu. Posledica je, da nekaterih vplivov okolja ne moremo več preprečiti. Včerajšnji par z šoštanskega okolja je jasno pokazal, da zaradi rudnika metalnega se površje pogreza, zaliva ga voda, torej nekdo, ki tam živi, mimo grede izgubi 5 hektarov, kar je več kot poprečna parcela slovenskega lastnika. In to je zelo veliko pravzaprav, če želiš od tega preživeti. Torej, nekaterih stvari ne moramo niti blažiti. Drugo pa lahko in sicer se skušamo prilagajati. Toliko na splošno o odzivanju. Zakaj ajdovščina? Brez dvoma, zakaj? Povedali smo že, zakaj vertikala. Koliko med vami pa je pravzaprav se pozna, da je Trnovski gozd, ki je nad Vipavsko dolino, pravzaprav nekdanji koralni greben, star 210 milijonov let. In kolikim ljudem med nami se to zdi sploh pomembno? In zdaj bom vprašala ajdovce, ali poznate Hladnikijo? Ja, jes. Kaj je Hladnikija? Hladnikovka. Hladnikovka je tako? Ja, ja. Ki? Raste. Ki raste na območju Trnovskega gozda iz na pomočju Čavna Male Gore pa do Trnovega. In jo je odkril Indijski botanik. Lepo, hvala. Srkaj? Hladnikovka je v resnici zelo
in odprte oči in želimo se nekaj naučiti. Hladnikovka je endemit, to pomeni, da raste samo pri vas. In jo na Postojnskem ni, na Gorenjskem ni, v Prekmurju tudi ne. Zato je naznati. Ampak kaj se bo zdaj s to hladnikovko zgodilo? Ob spremembah podnebja, več suše, manj padavin, hladnikovka ne živi sama sredi naravnega okolja na obronkih Trnovskega gozda. Ona je del neke širše celote, rečemo ekosistema. Ta zunanji vpliv bo na ta ekosistem vplival. In to je zunanji vpliv, na katerega se mora hladnikovka prilagoditi. Ker se bo ekosistem spremenil, bo za hladnikovko spremenjen tudi notranja razmerja v ekosistemu. No stres za njo. Tudi na to se bo morali prilagoditi. In antropocentrično gledanje vsakega med nami spregleduje oboje, da ko se družba spremeni, se moramo prilagoditi na to spremembo. In ko pride zunanje, dodaten vpliv, se moramo prilagoditi tudi nam. In to je precejšen izziv. To sploh ni lahko. In daleč najlažje je gledati, kaj počnejo drugi in to ponašati. Ampak izobraževalci nismo ovce, ki bi gledali, kaj dela prva ovca in tekli za njo. Mi smo povabljeni, da razmišljamo. Mi smo povabljeni, da iščemo rešitve, da se odzivamo, da se prilagajamo. In zdaj pridemo do pipistrela. Kaj bi lahko imelo podjetje, ki ga poznamo v dobrih dohodkih, svetovni slavi, skupnega s hladnikovkom? Ali pa z nami? Skupno je pravzaprav načelo delovanja. S čim manj energije doseči čim več učinkov. To je načelo, po katerem narava deluje, zaradi katerega se bo hladnikovka in vse druge vrste in ekosistem prilagodila na zunanje spremembe in tudi na notranje točke, na notranje spremembe. Zato je narava, ki je, videli smo v prvi predstavitvi, ta zunanja lupina, ki jo brez dvoma moramo upoštevati, če ne imamo težave, brez dvoma, če ne tako in pa kvaru, ta narava je referenčna točka. Zdaj bomo tamo šir name hud. Niso strategije in akcijski cilji in naročila financerja referenčna točka. Ali pa pravzaprav so v nekem zelo ostem okviru v danem trenutku. Ampak v širšem kontekstu so lahko napačni. In ta širši kontekst je bil, torej ta kontekst je pogosto bil napačen. Bom zdaj kritično do kmetijske svetovalne službe, ki je cel sistem in dobro dela. Ampak pravzaprav imamo samo še 1-2% kmetov. Rezultati so torej slabi. Zato bi želela opozoriti, da je referenčna točka pravzaprav, kako narava deluje in ta deluje v Arnaldovskem drugače kot v Ljubljani in drugače kot v Prekmurju. Ja, koliko je v resnici poznamo? Ni potrebno, da vsi postanemo biologi. Smo pa vsi del svojih lokalnih okolij in v teh okoljih se učimo in v teh učiti se je potrebno tudi opazovati. In za sabo poučati take odtise, da ne zmanjšujemo možnosti svojim otrokom ali pomokom. Ščepec teorije, to težavo s pomankanjem virov, so reševali že zdavno in sploh ni novo. In tudi rešitve so že zdavno ugotovili. V 70-ih letih, nekateri med nami so se takrat rodili, so ugotovili, da država je tista, močna, vse vzajoča, ki naj ta problem reši. Vzpostavi naj sisteme, inštitucije, financira in omeji pohleb ljudi. Naj prisili ljudi, da bodo sodelovali, da bodo racionalni. Približno po 20-ih letih so ugotovili, da je to premalo, da ne gre v pravo smer, da je potrebno, ne zanikam te potrebe, ampak da je nujno potrebno dopolniti z znanjem, odzivi, z idejami, z ustvarjalnostjo lokalnih okolij. Ker so različna in ni enotnega recepta za vse. So lahko samo načela podobna za vse.
Lokalne okolja so tudi prožnejša in bogata s svojimi izkušnjami te iste lekcije skozi stoletja. Še po 10 letih so ugotovili, da celo občine ali lokalne skupnosti ne zadostujejo. Odlično je, če deluje tako država kot lokalna skupnost, če sta med seboj uglašeni, še vedno niso rezultati optimalni in takrat vstopijo majhne skupnosti in Slovenija je polna majhne skupnosti, ker so naša izvorna naselja majhna in vajena medsebojnega dogovarjanja in usklajevanja, tudi opazovanja sprememb v okolju. In še ko vse te tri ravni delujejo in so sinhrone, poslušajo druga drugo, upoštevajo druga drugo, lahko pospešijo odzivanje na spremembe. Sama majhna skupnost ni dovolj, ker je umeščena v širši kontekst. Sama država ni dovolj, ker ji manjka lokalnih specifik. Šele usklajeno nihanje med temi ravni, pa še kakšno verjetno regionalno, recimo, šele takrat pravzaprav imamo možnost, da bomo se primerno, ali pa saj bolje, kot zdaj odzivali na spremembe. Zdaj, kaj je namen odziva? Povsem legitimno je reči, to ni v naši pristojnosti, ne želimo se odzvati. Namen je v bistvu obvladati negotovost. Zato, ker suša, recimo, samo primer, lahko bistveno spremeni dostopnost pitne vode in pitno vodo potrebujemo vsi. In to relativno takoj. In v Sloveniji jo še imamo, naša lega nam to omogoča. Pa je bilo že eno obdobje, ko smo izvire prodali, se boste spomnili, no, zdaj pa ustavimo, da je spet nekaj imamo. Ampak sistem je stabilen in odporen, ko je bogat. In zato je problematično, če je velik del gozdov ranjen zaradi podlubnikov, pa še prej suše. Ker je manj stabilen, manj odporen, manj nam sami v oporo za življenje. In zdaj povezava z neformalnim izobraževanjem. Neformalno izobraževanje je prožnejše in lahko poteka na Trnovskem gozdu, na Sinjem vrhu, v mestu, na podeželju, posod, kamor šole, inštitucije ne sežejo. Torej, dosežejo vse ljudi in vsi bi se pravzaprav morali prilagajati. V neformalnem izobraževanju cilji niso dani vnaprej. Torej, ne morejo biti enotni, ampak so lahko res lokalno specifični. In v formalnem izobraževanju se predpostavlja, da je motivacija dana, kar pa v realnosti ni res. In zdaj naša logična odziv. Ko nas nekdo umeji, ko nam nekdo nečesa ne dovoli, ko nečesa nimamo, smo v bistvu odpravili. Enako kot naši majhni otroci, ali pa takrat, ko smo bili. Malo nas postane strah, kaj se bo iz tega razvilo. Razvije se kultura molka, v kateri je bilo v Kranjski gori, v podobni priložnosti ena lepa prispodoba sove, ki se skrije, opazuje, ampak ne stopi v javnost. Tisti, ki so bolj drzni, pogumni, morda tudi nespametno pogumni, zahtevajo, se uprejo. Na vsak način nad s takim pristopom pride do medsebojnih napetosti. In zato je najtežje pravzaprav iskati dialog, ustrajati na dialogu in ne pravzaprav biti neracionalno dolg s temi dialogi, ker če ne prilagajanje zamudimo. Kako se to odzivamo zares že na omejitev narave? Najprej je prišel dvom, podnebnih sprememb ni, podnebni skeptiki, gotovo ste nekaj slišali. Potem pride do zanikanja. To je zmota, obstajajo proti dejstva, zadeva niha, ni toliko služ, ampak vendarle, mi potrebujemo 30 let, da nekaj dokažemo. Ali to pomeni, da se celih 30 let ne bomo prilagajali, dokler ne bomo dobili dovolj močnega dokaza, da se nekaj dogaja. Takoj na to, ko sprejmemo, začnemo obtožvati. Tega nismo povzročili izobraževalci, kdo je povzročil, ZDA so razsipne z energijo, snovjo, vozijo se z avtomobili, ki porabijo strašne galone nafte. To ni naša stvar, oni naj to uredijo.
Skratka, obtoževanje vse prek iskanja krivcev in odgovornih za izboljšanje. Tudi pritiski recimo na državo, kaj naj vse naredi. In na tem mestu bi pravzaprav potrdila zaključek naše današnje predstavitve o globalnih megatrendih, da sploh ne zadostujejo samo dejstva ali pa čakanje, da se nam potrdijo, ampak da so silno pomembna zlasti za izobraževanje tudi občutki, čustva, drže. In v tem Eva je odgovor, zakaj ste vi dobri. Imate pipi strela, ki oponaša naravo, s čim manj energije je že obletel cel logos. In imate občino, ki od vas, kot tem kmetov skoraj že tudi tukaj ni, imajo pa vsi vino v kleti, kar pomeni znajo pridelati nekaj iz zemlje. Ampak vam, kot ljudski univerzi, je podano, da pravzaprav oživite njivo. Kaj takega pred 10 leti nismo slišali. In vi se ne boste pravzaprav ukvarjali z njimo, vi se boste ukvarjali s skupnostjo. In vi že imate svoj 10 idej, kako bi ta skupnost vendarle oživela. Kar pomeni nekaj, kar smo imeli, pa je po fanu potrošništva, pa institucionalnega urejanja življenja, zopet prihaja nazaj v nek integriran pristop. Medsebojno komplementarno. Ja? Uspešen odziv da prednost ustvarjanju, ne delitvi. Presega neznanja in se nenehno uči, predvsem s poslušanjem, manj z govorjenjem. Zato bom poskušala precej hitro zaključiti. Predvsem pa ne dela tega v svojem imenu na račun drugih, ampak skupaj potrpežljivo išče rešitve, kar je pravzaprav zelo težko. Ne morem se izogniti besedi o študijskih poroških. Bom se pa izognila naštevanju njihovih dobrih strani, dokaj le, ki jih pogosto slišimo. Ampak slaba stran je pravzaprav to, da nekdo, posameznik, skupina, stroka, dokoli, ravno, ki smo jih prej našteli, pravzaprav vidi sebe kot rešitelje. Samo skupaj lahko pridemo do končnega. In eden od recenzentov naših zbornikov je rekel, da so hroški hrbtenica neformalnega izobraževanja. Seveda nam je tudi nam godino in se vprašamo, ne vemo, če so. Tisto, kar pa vemo, pa je, da se stalno zunanje evalviralo diplomske naloge in magisterij različnih fakultet, jih zelo neodvisno od nas samih evalvirajo in pravzaprav potrjujejo. Tukaj je vrsta enih kratic, to so imena fakultet, inštitucij, letnice, ZDM pomeni. Zadnja od takih magisterijev pravzaprav govorila o tem, da dejansko prispevajo k zelenim delovnim mestom. Nikoli ni bil namen. Dejansko so te učinki izmerjeni tudi na zelenem. To, kar veseli je, da kljub nespodbujanju zelenega razmišljanja pravzaprav sami gredo v to smer. In smo številkami ugotovili, da pravzaprav vse pogoste izbirajo to vrstne izzive in teme. V tem prostoru je več tipov inštitucij. Eni samo govorimo o Goriški zadnjih 10 let. Eni testirajo kroške, drugi, to so nevladne organizacije in pa v glavnem neizobraževalne ustanove, redno izvajajo te kroške in nekateri so referenčni izvajalci, to so pa predvsem nevladne inštitucije, ne pa izobraževalne, ne pa samo izobraževalne. Številke so impozantne, 320 jih je bilo v zadnjih 10 letih, od skupno 2500 tih na Goriškem. In tukaj le vidite imena, ki stojijo za to prakso. Hvala vam še enkrat, nekateri ste tukaj. Gospa Zdenka je izvedla največ, veliko je sošolcev iz leta 96. Našli bomo seveda tudi Evo, našli bomo Natašo nagrajenko, novinko pa že nagrajenko. Krajev je pa kar bistveno več, pa nismo želeli preveč obremenjevati same predstavitve. Tudi občine, ne gre samo za Ajdovščino, kjer jih je v 10 letih 126. Gre za nekatere občine, kjer
je manj vlog Boško, ampak cerkno Idrija Sobrina, Ulica Trda, vse podpirajo delovanje otroškov. Bistveni so učinki, ki jih merimo in bistveno je to pravzaprav šipko, poprečno ali pa intenzivno vplivajo te drobne skupine, svobodne skupine pod mentorskim vodstvom na lokalni razvoj. Otroški se prilagajajo, notranji ekosistem ni lahko stvar. Prilagajajo se pa seveda tudi na zunanje, pobude recimo občine. Mentori so za otroške bistveni, ne andragoški center, ne občine. Morda model delovanja in pa mentori, ki ga oživijo. Bistveno je, da dovolijo spontanost. In bistveno je, da znajo skupino skupaj poiskati, kaj sploh je cilj. In seveda iskati potem sinodije. To so zaključne misli, ki jih niti res ne bom brala, ampak bi zaključila pravzaprav z ugotovitvi, s tremi ugotovitvami. Prilagajamo se prepočasi. Globalnega in nacionalnega cilja dobro živeti, vsi razumemo, kaj pomeni, ampak potem nimamo iste predstave. Potem so otroški dobri, da to predstavo poenotijo in združijo sinergije v poti do doseganja tega cilja. In pa še zadnjo mislim, da se pravzaprav tradicija vrača. Ampak ne stopamo mi v neke pretekle čase, ampak se potem zunanjem vplivu nekega potrošništva, ki prehaja v vseko, pravzaprav v posodobljeni obliki ta naša tradicija in vse druge tradicije v Evropi, ki je zelo podobno, pravzaprav vrača. Lepa hvala. In to se seveda potem pozna tudi na lokalni ravni pri vseh drugih ljudeh, ki dihate skupaj z njo.